Zdaj, tole se bomo šli. Vidva bosta mogla iz tega krompirja nekaj izrezati. Kaj bosta mogla izrezati, poveva zelo kmal. Ampak te čas, ko bosta vidva to delala, se bova midva še vedno pogovarjala z vama in vama zastavljala neka vprašanja, na katera bosta mogla odgovoriti oziroma jih bolj dopolnjevati. En tak stavek. Nič težkega, ne? Zdaj, kaj bosta mogla izrezati? Čist logično, ne? Če sta prišla predstavljati eno bolho za pomoč, bosta pač mogla bolho iz tega krompirja ven izrezati. Nazadnje sem jedel kakšen krompir? Pire. To mora pa odgovarjati. Oba. Jaz pire včer, ja. Ok. Pri meni doma lupi krompir kdo? Jaz. Mama. Je videti. Jaz rišem, ustvarjam. No. Aha, krompirjeve počitnice so? Jeseni. The best. Raje kot krompir jem? Nič drugega. Kruh. Meso, pardon. Meso. Ja. Pražen ali kakšen krompir? Tenstan. Kaj pa ti ljudi? Pire krompir. Pomfri je od nekdaj moja kakšna jed? Ena izmed ljubših. Ne preveč ljube. Ko se lotim čipsa, ga? Pojem do konca. Skrijem sam pred sabo. Najljubši okus čipsa? Paprika. No? Ja, pa moja tudi. Paprika. Koliko dni v tednu zihar pojem kaj krompirjevga? Tri. Lucija, ti? Blizu. 2 do 3. 2 pa pol. Mi smo vsem, kako boha zgledamo, tic. Naslednji krompir, ki ga pripravim, bo... Ustvarjam lihkar ga. Lucija? Kakšen krompir? Ja. Jaz pire. Ja, ne, bolha krompir. Dej bo pogledati, kaj sta ustvarila. Jaz sem še pod vtisom noč ravnic, ne, in sem naredil eno tako luštkano bolhico, sem narisal gora, ne, ker kako bi jo... Jaz sem je na tebe zraven, nisem se mogla spomniti na nič drugega. Zajdej, ti bo naredila, ker je že krompiro lupla. Jaz vam lahko povem, da vajni bolhi zlahka lahko spustimo svoje lase. Pokrovitelj jutranje budnice je Škrnicelj, naravna domača hrana po receptih naših babic. Škrnicelj v pokritem delu tržnice BTC. Izkoristite tudi dostavo škrniclja do vas.